Dobrodošli na predstavitvi UCAMP pristopa k soustvarjanju rešitev za urbane izzive. Moje ime je Sara Arko in sem področna strokovnjakinja na Inovacijsko-razvojnem inštitutu Univerze v Ljubljani. IRI je kot partnerska organizacija sodeloval pri projektu Urban GoodCamp oziroma krajše UCAMP. V predstavitvi boste izvedeli, kaj je namen projekta, kateri so osnovni gradniki našega pristopa in na kakšen način smo projekt izvedli v Ljubljani. Mesta se soočajo s kompleksnimi izzivi, to so denimo posledice podnebnih sprememb, primanjkovanje ustreznih dostopnih stanovanj, prometni kaos ali pa denimo preobremenjenost s turizmom. Takšnih problemov ne more nasloviti ena sama stroka, veda ali organizacija. Torej se moramo povezati onkraj ved in onkraj sektorjev. Poleg tega pa moramo v naslavljanje urbanih izzivov intenzivneje vključevati tudi prebivalce in prebivalke skupnosti. Zato je takšne vsebine smiselno vključevati tudi v izobraževalni proces. Za prihodnost, ki bo omogočala kakovostno bivanje, moramo namreč prihajajoče generacije opremiti tudi z ustreznimi znanji in veščinami. Izobraževalne ustanove v resnici imajo potrebno strokovno znanje in doseg, da bi lahko k temu cilju znatno prispevale. Kljub temu pa univerzam pogosto primanjkuje sistematičnih pristopov k naslavljanju urbanih izzivov. Predvsem takšnih, ki bi v proces aktivno vključevali mestne prebivalce in zagotovili na ta način razvoj po meri ljudi. Prav tako najpogosteje nimajo jasnih strategij, ustreznih orodij ali zadostnih virov, da bi se intenzivneje povezovale z obstoječimi urbanimi pobudami in neakademskimi akterji. Projekt Urban GoodCamp smo zagnali ravno zaradi tovrstnih vrzeli, ki otežujejo medsektorsko interdisciplinarno soočanje z urbanimi izzivi v izobraževalnem procesu. Cilj projekta je zato pripraviti podporna orodja in procese, s katerimi bodo univerze lažje odigrale to svojo povezovalno ali pa celo vodilno vlogo pri naslavljanju izzivov v urbanih regijah. Ključni sestavini sta krepitev povezovanja z urbanimi skupnostmi in inovatorji ter razvoj večdisciplinarnih problemsko naravnanih učnih procesov. V projektu UCAMP smo to preizkusili v pilotni skupnosti inovatorjev. To je konzorciju zelo zavzetih in motiviranih organizacij iz 7 evropskih mest: Madrid, Porto, Pariz, Amsterdam, Benetke, Helsinki in Ljubljana. V slednji smo v projektu sodelovali Inovacijsko-razvojni inštitut Univerze v Ljubljani. Torej, kaj je srž UCAMP pristopa? Pot od zavedanja, da obstaja skupek urbanih izzivov, do dejanskega oblikovanja oprijemljivih rešitev ni nikoli premočrtna. Vedno je to nek ponavljajoč proces. V njem moramo izmenično razumeti tisto partikularno in upoštevati tudi širši kontekst. Pri razumevanju takega procesa si lahko pomagamo z različnimi modeli. V tako imenovanem design thinkingu, torej snovalskem razmišljanju, je eden takšnih denimo diagram oziroma model dvojnega diamanta. Dva diamanta tu predstavljata proces raziskovanja nekega izziva. Divergentno razmišljanje pomeni široko, večsmerno razumevanje in raziskovanje. Konvergentno razmišljanje, ki sledi, pa pomeni bolj osredotočeno raziskovanje in ukrepanje. V projektu UCAMP smo tak model uporabili za naš celostni metodološki pristop k definiranju izzivov in razvoju rešitev. Da je faza divergentnega razmišljanja učinkovita in da na koncu tudi naše rešitve ustrezno naslovijo izbrani izziv, je ključnega pomena, da pri raziskovanju upoštevamo čim bolj raznolike perspektive. Zato smo v prvem koraku osnovali skupnosti inovatorjev. V času trajanja projekta smo potem preizkusili mnoge oblike povezovanja s temi različnimi organizacijami, mestnimi upravami, javnimi in zasebnimi podjetji, nevladnimi organizacijami, raziskovalci in tako dalje. Skupnost v tem smislu ne pomeni nujno neke jasno zamejene skupine z nekim rigidnim urnikom srečevanja.
Naše skupnosti inovatorjev so bile do neke mere fluidne in to nam je tudi pomagalo pri zagotavljanju te raznolikosti glasov. In vsi ti glasovi so bili pomembni že pri procesu opredelitve izzivov. Drugi korak UCAMP modela je zasnovan zato kot dvostopenski proces. Osnovno raziskavo, to je študijo virov in intervjuje s strokovnjaki, smo dopolnili z različnimi metodami snovanja prihodnosti. Na posvetovalnih dogodkih pa smo v to razčlenjevanje urbanih izzivov vključili tudi člane naših inovacijskih skupnosti. Ob tem smo dokumentirali sam proces opredeljevanja izzivov in pa tudi pripravili zbirko urbanih izzivov, ki so služili potem kot osnovni gradnik za nadaljne korake v projektu. Povezovanje onkraj sektorskih in strokovnih ločnic ter dobra opredelitev izzivov sta torej temelja za osrednji del UCAMP pristopa, to je razvoj rešitev. Urbani izzivi so vsebinska osnova za UCAMP učni program. Predstavniki inovacijske skupnosti, ki smo jih v različnih vlogah tudi vključili v samo izvedbo učnega programa, pa predstavljajo povezavo med teorijo in prakso ter potencial za morebitno uveljavitev predlaganih rešitev. Torej, kakšen je UCAMP učni program? Program Urban GoodCamp je multidisciplinarno usposabljanje v obliki bootcampa. To je intenzivnega učenja v skupini, ki vključuje tako teoretično kot tudi praktično učenje. Osrednji cilji programa so sledeči. Razvoj tako imenovanih mehkih veščin, kot so na primer kritično mišljenje in sistemski pristopi k inovacijam. Pridobivanje znanja na področjih izbranih urbanih izzivov, ozaveščanje in podpora pri oblikovanju prilagojenih rešitev za izbrane urbane izzive, spodbujanje interdisciplinarnega učenja in povezovanje različnih akterjev, ki lahko smiselno prispevajo k naslavljanju izbranih izzivov. Program je sestavljen iz 5 temeljnih gradnikov oziroma učnih formatov, in sicer predavanja, delavnice, učni oziroma inovacijski obiski, model mentorstva ter zaključni dogodek. Skozi takšno celovito strukturo udeležence podpremo pri njihovi poti od izziva do razvoja predloga rešitve. Te temeljne gradnike lahko seveda povežemo med sabo v različnih kombinacijah in z različnimi poudarki, pač glede na naše specifične učne cilje in kontekst izvedbe programa. Učni program smo v projektu UCAMP implementirali na 6 univerzah oziroma visokošolskih organizacijah, kjer smo izvedli 6 bootcampov. V njih smo se ukvarjali z 12 urbanimi izzivi, v aktivnosti smo vključili skupno kar 180 udeležencev in 24 mentorjev oziroma mentoric. Vsi projektni izdelki od procesa opredeljevanja urbanih izzivov, dela z zunanjimi strokovnjaki in zbir uporabnih orodij za pripravo učnih programov so na voljo na projektni spletni strani. Glede na to, da smo učni program zasnovali na način, da je prilagodljiv različnim institucionalnim kontekstom, so UCAMP bootcampi v sodelujočih mestih potekali zelo raznoliko. Posvečali so se različnim urbanim izzivom, razlikovali so se v intenzivnosti in trajanju, nekateri so potekali kot obštudijska dejavnost, spet drugi so bili integrirani v obstoječe študijske programe. V nadaljevanju vam bom zato predstavila izkušnje IRI in primer programa, kot smo ga izvedli v Ljubljani. Kot v vseh drugih sodelujočih mestih smo s pregledom dobrih praks, z intervjuji in s posvetovanjem z raznolikimi deležniki najprej identificirali najbolj pereče urbane izzive. Odločili smo se osredotočiti na urbano mobilnost ter omejili izbiro na 2 specifična izziva. Prvi izziv je bil priliv dnevnih migrantov. V Ljubljano, to je mesto z manj kot 300 tisoč prebivalci, dnevno prispe kar 130 tisoč dnevnih obiskovalcev. To ima seveda pomemben vpliv na promet v mestu. Drugi izziv je bil bivanje brez avtomobila oziroma car ali carefree living, kar bi v besedni igri pomenilo tudi bolj brezskrbno življenje.
S tem izzivom smo želeli nasloviti potencial mesta za zmanjšanje deleža lastniških avtomobilov in izboljšanje možnosti za bolj trajnostne oblike mobilnosti. Potem smo prilagodili UCAMP učni program in se povezali z oddelkom za etnologijo in kulturno antropologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Vključili smo ga v študijski program, in sicer v okviru enosemestrskih vaj pri predmetu Antropologija sodobne Slovenije. Program je vseboval tri osrednje dele, ki jih bom v nadaljevanju kratko opisala. Petdnevni intenzivni program je vključeval predavanja, delavnice in terenske raziskave. V program smo vključili štiri mentorice, dve akademski, dve zunani strokovnjakini ter gostujoče predavatelje z univerze in iz različnih organizacij, kot je denimo Regionalna razvojna agencija Ljubljanske urbane regije ali Inštitut za politike prostora IPOP. Predavanja in delavnice so ponudili praktične vpoglede v tematiko urbane mobilnosti, pa tudi metodološke pristope in orodja za načrtovanje in izvedbo raziskovalnih projektov. Udeleženke programa so v manjših skupinah potem opredelile lastne teme znotraj tega širšega izziva mobilnosti. Ker je bil v našem primeru program UCAMP usmerjen v izboljšanje veščin na področju aplikativnih antropoloških raziskav, so se študentke v manjših skupinah nazadnje lotile tudi raziskovanja. Vsakodnevne mobilnostne prakse so preučevale s pomočjo etnografskih raziskav. Uporabile so različne kvalitativne raziskovalne metode, kot sta opazovanje z udeležbo in polstrukturirani intervjuji. Nekaj tednov kasneje smo organizirali dva enodnevna inovacijska obiska. Obiskali smo organizacije, kot so mestna občina, ponudnik javnega potniškega prevoza in ponudnik električnih koles za izposojo. Njihovi zaposleni so nam predstavili izzive, s katerimi se soočajo, in pa tudi obstoječe dobre prakse. To je študentkam omogočilo boljše razumevanje izkušenj in perspektiv različnih ključnih organizacij, torej kako se mobilnost upravlja in rešuje v Ljubljani. Program smo zaključili z dvodnevnim mini bootcampom, ki je potekal dva zaporedna petka. Cilj tega zaključnega dela je bil, da študentke osmislijo etnografske podatke, ki so jih zbrale s svojimi raziskavami, jih združijo s teoretskimi in praktičnimi uvidi in potem na podlagi ugotovitev oblikujejo ideje za projekte, s katerimi bi lahko naslovile izbrane mobilnostne izzive. Prvi dan mini bootcampa je vključeval različne vaje, s pomočjo katerih so udeleženke organizirale svoje raziskovalne ugotovitve in orisale potencialne rešitve. Denimo mapiranje deležnikov, snovanje najslabših možnih idej in podobno. Teden dni kasneje so mentorice pomagale študentkam pri oblikovanju končnih predlogov rešitev in pripravi predstavitev. Proti koncu dneva so se nam namreč na zaključnem dogodku pridružili člani tako imenovane zunanje komisije. Udeleženke programa so predstavile svoje predloge rešitev, člani komisije so jim podali povratne informacije in jim svetovali, program pa smo zaključili z razpravo o izkušnjah in pridobljenih veščinah. Morda še kakšna beseda o teh. Med drugim so udeleženke pridobile samozavest za izvajanje kvalitativnih raziskav z aplikativno perspektivo in to na področju, ki sicer ni povsem običajen del študijskih programov. Čeprav je aplikativna antropologija dokaj uveljavljena, imajo študentke in študentje pogosto omejene izkušnje z uporabo raziskovalnih rezultatov za snovanje konkretnih intervencij. V tem smislu so bile aktivnosti, ki so jih izvajali zunani mentori, pomemben element programa in so ponudile vpogled v to, kako se lahko raziskovalne ugotovitve uporabijo v neakademskih okoljih. Poleg tega so udeleženke prepoznale pomen veščin načrtovanja lastnih raziskav, torej recimo oblikovanja raziskovalnih vprašanj in raziskovalnih načrtov. To je zagotovo pomembno znanje za njihovo nadaljne izobraževanje in zaposlitve.
Kratek povzetek aktivnosti v ljubljanski različici programa Urban GoodCamp je dostopen tudi na projektnem kanalu spletnega omrežja YouTube. Vse dodatne informacije in gradiva, ki smo jih pripravili skupaj s projektnimi partnerji, pa seveda poiščite na projektni spletni strani. To je vse in najlepša hvala, da ste nam prisluhnili.